Evo stane tole zadnje, da ti pokažem, kaj lahko naredimo z GoPro kamerami. Ne? Recimo, če namestiš dve v avtomobil, prva snema voznika, druga pa je tu zadej, ta pa snema in potem se lahko skrižen delajo kadri. Lahko pa kombiniraš zvok in sliko ene kamere, pa potem sliko je recimo druge kamere zadnje, ki snema nekoliko bolj naprej. Ne? Gledajo, da imamo 4 take kamere, oziroma lahko imamo tudi 5 takih kamer, nadi še eno kamero, ki snema recimo voznika povsem frontalno. Ne? Potem lahko narediš, kaj pa vem, eno kamero zunaj na avtomobilu, ki snema navzven, eno kamero na vrhu avtomobila, ki snema cel avtomobil naprej. In to vse s preprostimi suction mounti ali pa z magneti, se zato vse povsem normalno. In posnetki, ki jih narediš, so res fenomenalni. Ne? Posebej premikajočih avtomobilih, ki načeloma ne moreš snemati, ne, ampak s temi kamerami lahko, ker so izjemno široke poti, lahko tudi dva voznika in sovoznika vse naenkrat dobiš v kader. Potem recimo noben problem, pri takih kamerah niste imati kontraplan, ne, in tudi v razmero majhnem prostoru, zdaj med kamero pa in mano, ne vem, mogoče 25 cm, 30 cm, ampak ker ima kamera tako širok kot snemanja, lahko posnameš, ne vem, človeka med vožnjo, se brez težav lahko naredijo taki posnetki. Potem dobijo se nenavadni kote, recimo kamera na drugi strani avtomobila snema v retrovizorju, kaj se vidi, ko se vozimo nazaj, ne. Potem lahko posnamemo, ne vem, kadre človeka v vzratnem ogledalu, kako se ga vidimo, tudi ta kadre recimo. Izjemno zanimiv, ne? Res lahko s to kamero prideš, kamor želiš. Tudi kadri, ki so se začeloma vedno zdeli nemogoči, se jih zdaj da posneti, zakaj ste, ker je kamera po ceni, majhna, ima cel kupenih priključkov, s katerimi je mogoče pripeti na vse možno, od, ne vem, fotoaparatov do magnetov, da se pripne na karoserijo avtomobila, potem obstajajo, ne vem, nastavki za čelade in tako dalje. To res lahko najdeš nek idealno, kot tudi za stvari, ki se načeloma vedno zdele, da niso izvedljive.